ko je birokracija lahko takšne kršitve človekovih pravic počela, kot jih je storila z izbrisom, potem je mirno lahko počela še kakšne druge, ki se nanašajo na socialno in ekonomsko področje. Zaradi tega mislim, da bi se je mogoče boriti proti temu, vsi so isti. Ne? Jaz razumem to, vsi so isti, v kontekstu tega, kar bi imenovala kolektivna odgovornost ali pa kolektivna krivda, če hočete, če govorim v teh kategorijah. Skratka, in to razumem, in edin mehanizem, ki gre proti temu, da so vsi isti, ker res niso vsi isti, je, da vzpostavimo pač, da identificiramo tiste, ki niso isti, oziroma tiste, ki so odgovorni, ki so krivi in tiste, ki to niso. In zato dejansko potrebujemo nek mehanizem, za katerega pri svoji najboljši sposobnosti imaginacije, skratka si ga v tem trenutku ne znam predstavljati, sem pa prepričana, da je potreben in da bi o tem bilo resno razmišljati tudi zaradi tega, ker je točno to tista ločnica, od katere naprej mi lahko resno razmišljamo, ne tako, zdaj pa rabimo novo politično elito. Nekje sem slišala o Steinbrei, jaz sem, mislim, prav malo slabost me je zagrabila, ker sem slišala to novo politično elito in sem se rekla, kako lahko ljudje, ki na eni strani govorijo, da bodo novi eliti, počrtano elita. In mislim, da je to tist možni preskok v nekaj novega, ki bi bil seveda počasen, ki bi sigurno bilo treba razmišljati, ne vem, o nekih mehanizmih, ki niso nujno sodni seveda pač. Tako je to neka javno izklicevanje, javna, ne vem, pozivanje k lustraciji, ki ni lustracija, ne vem, jaz pač mislim, da nekateri ljudje tukaj več ne sodijo v politične institucije in ne smejo biti arbitri. Samo ena misel, ko sem poslušal razpravo, jaz bi bil zelo previden, ko bi se noben tega ni izrecno rekel, ampak tako malo sam razmišljam sproti, da je to v bistvu neke vrste revolt zoper neko povsem določeno neoliberalno politiko, povsem določene vlade. To, kar bi marsikdo na levici danes rad slišal, se mi zdi to strašanska manipulacija teh protestov. Mislim, to je en od elementov, vedno težko oceniti v teh gibanjih, kaj prevladuje in kaj ne. Mislim, da tisto, kar prevladuje, neka spodnja bottom line je veliko globje in še bolj zaskrbljujoče. Sicer v tem, da imajo dovolj vseh, dejansko res vseh politikov. To mora tudi levica spregledati. To ni samo desnica, koncu levica bila dalj časa na oblasti. Da je treba pogledati vse tiste na levici, ki so kradali v 90-ih letih, pa so takrat nekateri opozarjali, kot je desnica to govorila, so se izsmejali in tako naprej. In da ta, v bistvu, to fundamentalno spoznanje, da po 20 letih, ko je Slovenija v tujini bila dolgo časa spoznana kot vzorna, zgodba o uspehu, delujoča, solidna, v bistvu so najbolj solidna država na tem državi vzhodu, zdaj kar nekaj se je sesulo. Slovenija je, kot pravijo politologi, volilna demokracija, electoral democracy, imamo redne svobodne volitve, nihče ne vem, ampak rule of law ne deluje, inštitucije, ki skrbijo za to, ne delujejo, in to na tako resen način, da so v bistvu katere praktično je spodletela ta naloga. In to sporočilo je veliko bolj zaskrbljujoče. In tukaj v bistvu kovati zaslužek na ta račun in reči neka neoliberalna Janševa vlada, kdo je pa začel fiskalni pakt prvi porivati naprej? Se ne govorimo samo Janševa, izredno ne Janševa vlada. Tako da, zato je toliko bolj fundamentalno sporočilo, kaj je težko, bi rekel, na nek jasen en imenovalec zaključila. Jaz sem zmeri teh zadnjih 20 let razmišljam, če bila sociolog, bi se misline cedile, ker očitno imate sociologi neverjetno polje zdaj za proučevanje obnašanja človeške družbe. Jaz mislim, zelo veliko razmišljam o tem, ker sem šla na Zvezo društev upokojencev, da mobiliziram to veliko maso 250 tisoč ljudi, da se začnejo boriti za svoje pravice. In tukaj zmeri znova ugotavljam, prvič, da se seveda demokratizacija ne more zgoditi. Jaz sem mislila, da se bo v 10 letih, pa očitno se ne more tudi ne v 20 letih, zaradi tega, ker mora ta demokratizacija doseči volivca. In o teh volivcih mi premalo govorimo. Krasno je, zdaj je to spontano nastalo, da ljudi grejo na ceste. Samo kakšen bo pa naslednji korak? Jaz mislim, da imamo strukturirano družbo, torej prvo je to, da smo v postsocializmu, da smo preskočili 50 let nastajanja demokracije in tukaj treba računati, kako se stara populacija obnaša.
Jaz vam povem, moji vrstniki se obnašajo tako, da čakajo, kdo jim bo povedal, kako voliti. In zaradi tega imamo tudi, a veste, govorimo, kako bomo spravili novo stranko, pa sploh ne more priti, ker računa na intelektualce je pa največ 20%. V Sloveniji volijo tisti, ki so zdaj srednje izobrazeni, včasih so bili še manj kot srednje izobrazeni. In ti ljudje še ne vejo točno. Meni še vedno odklanjajo, zdaj, ko dajemo ta volilni zakon, celo društvo mi reče, mi ne bomo zbirali podpisov, ker se ne gremo v politike. Torej, ljudje še vedno niso dojeli, kaj pravzaprav politika je. Drugo, imamo srednji razred, ki je absolutno preveč obremenjen ali z brezposelnostjo, ali s slabimi plačami, nima časa za take. In imamo vlade, ki bi lahko potegnili ravno z to novo tehnologijo, ker zame je nova tehnologija ta, da vi bistveno hitreje dosežete ljudi, kot jaz jih moram z besedom osveščati. To se pravi, zelo veliko jih lahko mladi naberejo in to bi bilo treba znati izkoristiti. Jaz mislim, da bi bilo treba razmišljati ob tem, ker se zdaj dogaja, ker pravijo ljudje čim prej na volitve. Kaj vrabcamo pa dosegli, če idemo zdaj na volitve? Isti ljudje ga nazaj prišli, mogoče pa eden dobo malo več glasov, eden malo manj, ampak teh, ki bi se jih radi znebili, pa to seveda niso vsi. Jaz mi pravim, da več kot 50 parlamentarcev je poštenih, bi radi delali, pa tudi oni ne morajo delati, ker so ukleščeni v to strankokracijo. Da bi tle bi morali razmišljati, kako pravzaprav peljati naprej, kako osvestiti prebivalstvo, da če se v tem sistemu, v tem kapitalizmu ne bo začelo za svoje pravice boriti, da bo vsak dan samo na slabšem. To je moja logika, kako ne rečem, da je prav, jaz sem sam ginekologija. Ampak zdaj smo se dotaknili še naše teme, ki je pred nami, se pravi povezane z vsem tem, kar smo dejali, tudi spremembe volilne zakonodaje, tudi v tem kontekstu so se sprožile številne dileme. Torej, sprememba volilnega sistema je na dnevnem redu slovenske politike tako rekoč stalnica, je prisotna od nastanka samostojne države, idej o sprememb je veliko, najbolj dosledna pri tem se mi zdi, upravljeno, če se motim, je bila SDS predlogom večinskega sistema. V zvezi s tem smo doživeli tudi referendum z znanim izidom oziroma zapletom. Tudi nedavno se je pojavil predlog sprememb zakona o volitvah, ki ga je pripravila vaša Zveza društev upokojencev. Zveza, če se ne motim, predlaga kombiniran večinski proporcionalni sistem, ki ga, in tudi tu me popravite, če se motim, podpira tudi SDS. Ali? Ne, da bi ste. Ok. Sem pa slišala, da je na neki tako, ok, dobro. Zdaj, če nekako povzamem, poenostavljeno razumevanje kombinacije obeh sistemov, pravi, da na ta način združujemo zgolj pozitivne vidike dveh volilnih sistemov, večinskega pa proporcionalnega, negativnih pa ne. Moje vprašanje, predvsem kolegu Slavku in vam, gospa Kožek-Novakova, ali je bil to ta vaš argument in motiv, da združimo na nek način prednosti obeh sistemov in Slavko, da bi vprašal, ali je potem to empirično točno, kako to izkušnje kaže, pa bi kar vas izval. Torej, naši člani so me na 2 leti, kamerkoli sem prišla, so rekli, treba je spremeniti volilni sistem, ker tako ne gre več. Stranke vedo, koga bodo kam postavljali in zaradi tega tudi pada kvaliteta državnega zbora, ker seveda poslušne postavljajo na izvoljiva mesta, tiste, ki jo pa kritizirajo, pa skušajo ven spraviti. Seveda pa pri nas nimamo veliko strokovnjakov za to in zato smo prosili tudi gospod Gabriel Bezraven eno skupino strokovnjakov, da predstavi, kaj je pravzaprav dobro za nas. In smo prišli do, eno je ta, kako se reče, proporcionalni brez okrajev in z preferenčnim glasom, drugo je pa prinesel profesor Kristan staro idejo, da bi kopirali ali pa da bi posneli nemški sistem, ki deluje toliko in toliko desetletij. Dobro, v Nemčiji on govori o personificiranem proporcionalnem sistemu. Zdaj, nas je skozi skrbeli, če moramo ustavo spreminjati, seveda tako daleč ne gremo, ker to bo potrebno prvi parlament spremeniti. Ampak od profesorja Mihelčič in Kristan in pa Emil Milan Pintar trdijo, da zato ne bo treba spremeniti ustavo. Ljudem je pa, jaz sem poskušala ljudi povprašati, kater sistem bi jim bolj odgovarjal in tudi poslanskim skupinam, profesorja sta rekla ne,
Ljudem je pa ta sistem zato všeč, ko govorimo o 44 poslancih, ki bodo izbrani neposredno, da bo vsak kraj imel svojega poslanca, da ne bo mogel nihče kandidirati zunaj svojega kraja. Če vsaj eno leto tam ni je stalno prijavljen, to je ljudem všeč. Oni vidijo, da tukaj bodo pa lahko spravili tudi in še nekaj je, ta sistem omogoča, da pridejo v parlament nestrankarski ljudje, torej ljudje, ki niso vključeni v stranke. Ker zdaj, ker sem gledala, ta sedanji sistem nestrankarski ne morejo odpirati, ker je tako napisan, da praktično ne može glasov zbrati. Torej, to omogoča. In zaradi tega je ta sistem našim ljudem prijazen. Zavedamo pa se, da bo izjemno težko ga spraviti skozi, če so se naučili, da bodo začeli, pa je treba pa poslance zagotavljati držati. Hodete okoli njih pa reči, objavljate, bomo povedali, bomo, ne bomo te volili, če ne boš glasoval. In računamo na tisto polovico, ki bi radi spremembe, in pa na tiste, ki se bodo zavedali, da so čez 2 let volitve. Torej, prinaša polmen okrajev, enako število volilnih enot, 44 poslancev izvoljenih po večinskem sistemu, tako da gresta, če jih imaš na 50, greš takoj naprej, če ne pa 2, gresta tekmovati v drugi krog. Volilec glasuje 2-krat. Volilec glasuje na enem lističu, obkroži na eni strani človeka, na drugi strani stranko, tako da lahko torej človeka iz iste stranke, iz druge stranke, lahko pa tudi obkroži samo eno in je še zmeri veljavno. Se pravi, v proporcionalnem delu je pa tudi princip preferenčnega glasu. V proporcionalnem je pa tudi preferenčni glas, pa še nekaj dvignemo se za ženske na 40%. Mislim, da je to ključno, ker sta pripravila profesorja. Tako da zdaj zbiramo glasove, trenutno imamo 4500, tako da jaz mislim, da bomo zbrali. Zato, nekdo je rekel, da pa nas tega ni. Zato zbiramo, da bo moral državni zbor zakon obravnavati vse 3 pravno dati skozi. Ker to je v ustavi, če da ljudstvo, potem morajo iti skozi, da ga ne ustavljajo nekaj. Še tole bi rekel, neka nemška izkušnja kaže, podatke sem se poskrbil, raziskava, da vendarle tudi v tem kombiniranem sistemu volijo ljudje strogo po strankarskih preferencah, se je pokazala, in ne po kandidatu. To sem tudi jaz slišala, seveda mi smo strokovnjaki. Profesor Mihelčič dokazuje, da to ne bo res, ampak nekaj pa je pa nas zdaj drugače v Nemčiji. Ljudje so dejansko sveti teh strank in bi znal sistem drugače delovati. Ne vem, to bo se strokovnjaki povedali. Meni se zdi, da bi zdaj ravno v tem času imeli neodvisni poslanci bistveno več možnosti, da bi ljudje radi to zamenjavali. Zdaj, midva sva o tem si že kaj rekla, jaz tudi že kar nekaj časa spremljam dogajanje pri teh poskusih spreminjanja volilnega sistema. Moje mnenje je tako, da je, dokler se greš predstavniško demokracijo, treba skoraj da najbolj paziti, kak volilni sistem nastaviš. In moraš vedeti, česa z gotovostjo nočeš. Jaz priznam, da jaz presojam večino teh predlogov, ki se pojavljajo v orbiti v Sloveniji, z te pozicije, ali to dodaja k možnosti vzpostavitve večinskega sistema v tej državi, a torej dodatno deli Slovenijo, ki je že sama, po več značilnostih se to da dokazovati, nagnjena k temu, da je razdeljena na 2 pola. Ta sistem, tudi v Nemčiji, Nemčija je pa edina država, ki ima to zares dolgo vzpostavljeno, Madžarska se igra nekaj podobnega, pokaže, da imamo delitev. Imamo delitev na 2 stranki, ki imata največ možnosti, da boste tudi na direktnem delu dobili glasove. Manj, kot je poslank in poslancev, večji je pomen te delitve, ker imaš tako imenovane viseče mandate, tiste, ki jih dobiš direktno, jih v nemškem sistemu imaš tudi čez tiste, ki jih dobiš proporcionalno. Zato v Sloveniji, kdor se ne bi boril za neposredne mandate, kdor jih ne bi koncentriral
ta bi ravnal v nasprotju z logiko sistema. In zato jaz resnici na ljubo, to sem si mi tudi že povedala, jaz ne podpiram tega. Nisem podpiral tudi, ko se je prvič pojavil pred več leti to kot ideja. Zaradi tega, ker mislim, da bo to vendarle v Sloveniji dodatno razdelil na rdeče in črne, to državo ali pa na kodrlajsaste in zelene brigame, na katere drug razlog je pa ta, da je že v redu, da nekdo trdi, da to personifikacijo prenese. Ampak, ne vem, če iskreno kdo misli s tem, naj gre pogledat zadnjih 10 Bundestagov in naj pride s podatki ven, koliko neodvisnih je bilo izvoljeno v zadnjih 10 Bundestagov. In še nek drug test predlagam. Ker je personifikacija ena od velikih značilnosti domnevno tega sistema. Nas vse skupaj opozorim, da sem šel namenoma kontrolirati Genscherja, ki ni bil kdor si že vodil v Nemčiji. Genscher ni nikoli mogel zmagati v okraju. Če je personifikacija res tisto, kar tako zelo šteje, potem ne mi reči, po katerem ključu Genscher ni mogel noter. Genscher je seveda bil v vseh Bundestagih, ampak je bil v njih zaradi tistega drugega dela, ker je stranka dobila svoje sedeže in so ga tam skozi spravili v to. Torej, ni neodvisnih in tudi zelo znana imena, niso zadost močna. Je pa, na primer, ne vem, nek Podstrauss, namenoma karikiram, iz CDU-ja, pa kamot premagal Genscherja. Kamot, tako, 1, 2, 3, sploh ni bilo nobenega vprašanja, a ga bo premagal. Zavisi, ali pa nekdo iz socialdemokracije. Skratka, ti sistemi so precej resna stvar, jaz imam ta dva glavna razloga, da se mi zdi, da to ni nekaj, kar največ prinese. Jaz bolj podpiram ono drugo vašo varianto, kjer